Dobri možje v rdeči obleki so zopet plezali po steni pediatrične klinike UKC Maribor. Člani Jamarske reševalne službe Slovenije, preoblečeni v božičke, so tudi letos razveselili množico otrok, jim polepšali dan in jim narisali nasmehe na obraze, saj morajo praznične dneve preživeti v bolnišnici. Veliko jih je prišlo pred stavbo, kjer so vzhičeno čakali na njihov spust. Mnogi pa so dogajanje spremljali iz svoje sobe. Kot običajno se je vse pričelo takole. Otrokom so mahali skozi okna sob, v katerih ležijo. Po spustu so se božički sprehodili še po nekaterih oddelkih pediatrične klinike, obiskali otroke in jim razdelili darila. Tudi darila so že prinesli različni ljudje, tako da smo jih obdarovali. Pač poskušamo na vsak način nekako ta čas olepšati. S pustom želijo nekoliko polepšati praznike bolnim otrokom, saj je bolezen za nje in starše neprijetna ter stresna. A kot kaže, se božički v svojo vlogo prav zares uživijo. Božički v tem času vsako leto obiščemo otroke po bolnišnicah in če jim svojim spustom vsaj za trenutek polepšamo bivanje v bolnišnici, je naš namen dosežen. Pridemo tudi drugo leto. Akcija poteka že 10. leto. Želeli bi si, da je v decembru tudi nekaj snega, da bi bil tokratni dogodek še čarobnejši. A seveda otroci v bolnišnici žal ne morejo uživati v snegu. Tukaj so, ker so bolni in če jih obiščejo božički in jim pomahajo skozi okno, ter jim vsaj za trenutek polepšajo bivanje v bolnišnici, ki nikoli ni prijetno, je to zelo velika stvar. Pri otrocih je seveda situacija drugačna, seveda slišimo, ne? Obiski so prepovedani, ampak pri otrocih je tako en starš vedno zraven. Tako da vendarle mislim, da ta populacija je toliko ranljiva, da jim to moramo omogočiti. In smo tukaj manj striktni. Se pa zavedamo, da res nima smisla, da v bolnišnico hodijo naprimer starši z še drugimi majhnimi otroci, ker bodo morda tukaj staknili okužbo. Bolnišnica pač ni okolje, kjer bi se družili. Bolnišnica je okolje, kjer se poskuša zdraviti ljudi in pa otrokom omogočati tisto vsaj bivalni minimum otroka in starša, da bodo čim lažje preživeli. Veseli december je sicer čas, ko si otroci še toliko bolj želijo biti v krogu svoje družine. Zato so tovrstni dogodki zelo dobrodošli. Ta enota za pedopsihiatrijo, oziroma za otroško in mladostniško psihiatrijo, je včeraj organizirala tradicionalen bazar, kjer podmujajo, predstavljajo izdelke, ki so jih ustvarjali otroci, ki so hospitalizirani na tej enoti in nekako skrbijo za to vzdušje lepšega bivanja v bolnici. Še vedno pa lepše bivanje je vendarle v bolnici. Mi si želimo, da bi bilo čim manj bolanih otrok. Otroci so resda prejeli darila sponzorjev, vendar pa so v tem času tudi pisali božičku. Ali se jim bo želja uresničila, ne vemo. Vsekakor pa vemo, da so velike otroške oči, ki kukajo skozi okna in gledajo, kako božički na vrveh zganjajo norčije, razlog, da se tega projekta z veseljem lotevajo vsako leto in da bodo to tradicijo nadaljevali tudi v prihodnje.